Dober večer, spoštovane in spoštovani. Dobrodošli v finalu še enega izbora Boba leta. Najbolj udarne, prodorne in odmevne izjave po izboru bralk in bralcev večera. Tokrat smo prebirali in prebrali letnik 2023. Gospe in gospodje, bil je večer iz krivih misli, smeha in satire. Bil je večer, v katerem ste ekipa Maja in Aleksander, sta bila ves čas na odru, a za njim je še veliko ljudi, ki so ga soustvarili in vsi tisti, sem prepričan, še enkrat zaslužijo naš glasen aplavz. Hvala za iskren aplavz. Živimo namreč v častih, ko so bolj v modi lajki in druge oblike virtualnih potrditev. Postali smo družba instagramskih podob in hipnih vtisov, ki pridejo in izginejo. Smo sledilci spektaklov in senzacij, nas prehodov med mehurčki, v katerih si slikamo svoj svet boljši, manj ciničen in krut. Čeprav je trenutno takšen, kot je, daleč od dobrega. Zato si želim, da bi zazveneli neskončni aplavzi za tiste, ki bi ustavili vojne, ki bi se dejansko spoprijeli z revščino, ki bi politiko in nenazadnje biznis razumeli kot delo za skupno dobro, ki bi naredili naše bivanje znosnejše. Saj vendar imamo ljudi, ki imajo navdih, ideje in vizije, ki si drznejo in še vedno stopijo odločno v javni prostor in pogumno rečejo bobo bob. Ali pa delajo velike stvari. Svoje zgodbe pišejo kljub oviram in pa s tem. So vztrajni in so pogumni. Imamo takšne kolektive, imamo takšne posameznike in imamo odre, na katerih se lahko pokažejo. Pomembni so oni in pomembni so tisti, ki jih podpirajo. Ker saj veste, citiram, v življenju sta dve možnosti. Ali ste na odru in tekmujete, ali pa ste pod odrom in ploskate. Treba je stopiti na oder, prenehati ploskati drugim, naj ploskajo vam. To pa dosežeš z delom in vztrajnostjo. Dragi vsi, dragi slovenskega narodnega gledališča Maribor. Največji aplavz med temi odličnimi bobi leta 2023 so bralke in bralci večera namenili destilarju, podjetniku in vojaku Bojanu Lunežniku. Stopil sem na oder, ne? Vim je, zdaj ploskate. Ne? Prvo bi se zahvalil ženi, bratu, družini, staršom, vsem prijateljem, ki mi pomagajo ustvarjati mojo zgodbo, v katero sem se podal pred 4 leti. Vidite, predstavljen sem bil kot destilar, podjetnik, in vojak. V prvi vrsti sem vojak, sem pripadnik slovenske vojske skoraj 24 let že in ponosno nosim uniformo slovenske vojske. Kot vojak sem bil v tujini na misijah 8-krat. Bil sem na območjih, v katerih sem videl bedo vojno, spoznal ljudi, ki še vedno upajo in vztrajajo
na boljši jutri in vse skupaj ti da zagon in pač voljo, da vztrajaš pri vsem, kar delaš. Ja, destilar, to pa je smešna zgodba, nastalo je čisto iz hobija. Ko sem predstavil prijateljem, da bom začel kuhati svoj džin, so mi rekli, lega, bedaka, stopiš iz hiše, pa vidiš vinograde. Ne bo šlo, ne. Ampak ja, jaz sem vztrajal skoraj četrto leto. Z ženo sva naredila destilarno Svarok in že prvo leto sva prijela priznanja iz Londona in iz Amerike. Tada za vztrajnostjo. Tada za samo vztrajnostjo in voljo, katero mi je dala vojska, vztrajam še naprej. Podjetnik se učim podjetništva. V mojem najlepšem mestu, Mariboru, želim v mestu razširiti tudi kulturo pitja, žganja, ne samo vina, ker žganje izhaja iz slovenske kulture, ampak v mejah normale. Še enkrat hvala vsem, kateri ste glasovali in ja, fajn je stopiti na oder in videti, da ti eni ploskajo. Hvala.